Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk par Andreji. Današnji gost se je zaradi nastale situacije preusmeril in se začel ukvarjati s produkcijo. Ampak je sicer zelo znan in mi ga tudi poznamo kot igralca, kot medijanta. Spremljamo ga v televizijskih oglasih, odlično pa se znajde tudi kot scenarist in celo organizira filmski festival. Zelo rad ima namreč filme, obožuje televizijo, a pogosto pravi, da je svet zanj in za njegove ideje premajhen. Zato se veselim danes slišanja vseh teh njegovih idej. Mi ga tudi poznamo po tem znamenitem štajerskem naglasu. Zato sem prepričana, da veste, kdo je v naši družbi. Prav lepo pozdravljam Matjaža Javšnika. Zdravo. Zdravo. Matjaž, dejva mogoče najprej razčisti tale mit, ki ga imamo o vseh teh komedijantih, osebah, ki skrbijo za humor. Kadar jih srečamo, ljudje pričakujejo, da so ves čas nasmejani in da ves čas skrbijo za humor. Ja, to je pač ena izmed predpostavk, da če znaš biti zabaven na odru, si tudi verjetno v privatnem življenju. Pri večini komikov ne gre tako na lahko, tudi pri mene. Jaz znam biti zelo zabaven in zelo sproščen v družbi ljudi, ki jih spoštujem, ki jih poznam, s katerimi sem odraščal, ki jih imam rad. Predvsem se pa zelo rad družim s pametnejšimi od sebe. Je pa večkrat zadrega, naletiš na koga, ki te ostaje na pumpi, v restauraciji in pričakuje, da bo zdaj se iz tebe vsu en plas vicov, po domače povedano, tebi pa res takrat ni do tega, ker si prišel na nek resen dogodek, nek resen namen, prišel si se, ne vem, podružiti z nekom, ki ti je ljub, ne pa zato, da boš igral dežurnega klovna. Je pa to zelo podobno kot percepcija župana. Ne? Pri nas bi vsi bili župani, pa se noben ne zvejo, kaj bistvo to za sabo potegne. Ne? Tudi komedijant ni samo to, da boš ti nasmejal ljudi, da nasmiš ljudi, pred tem so potrebne dolgotrajne priprave. Jaz sem sicer to srečo, sem tudi izvrsten improvizator, tako da lahko tudi kako šalo z rokava stresem, mi ni toliko težko. Predvsem pa seveda to odvisno od razpoloženja. Ne? In če ti greš v nek prostor z določenim namenom, da boš pač ne imel nek sestank ali karkoli drugega, potem verjetno nisi ravno pri volji, da bi zabaval ljudi okrog sebe, ampak se greš pač neke resne zadeve. Takrat, ko pa meni je do heca, ko mi je do smeha, znam pa biti neverjetno zabaven. Mm-hmm. Hvala lepa, se to je v bistvu ravno ta praksa, ki jo večina komedijantov ali pa humoristov pove, ne? Da ko pride domov, se glih tako spočijajo, so resni in ni ves čas smeh okoli. Ne? Ja, treba je pač napolniti rezervoar, treba je napolniti in zaposliti možganske vijuge. Ne? V bistvu, če hočeš ti biti zabaven, moraš biti kreativen. To, da si kreativen, pa pomeni, da nonstop razmišljaš, da nonstop primerjaš stvari med sabo, jih obračaš, poskušaš predstaviti z drugega zornega kota, kar je izredno naporno in zahteva ogromno ene energije od človeka. Seveda si nekdo, ki se s tem ne ukvarja, tega ne predstavlja. Ne? Mm-hmm. Tako da razumem ljudi. In v bistvu ta epidemija je zelo prizadela predvsem tudi vse vas umetnike, ustvarjalce. Bil si pa izredno fleksibilen v tem času in si se usmeril, kar pa v bistvu ljudje ne poznajo ali pa ne vedo, v produkcijo. Ja, v bistvu ne, da sem se popolnoma preusmeril, jaz sem se s temi stvari ukvarjal že prej. Moj razpon je bil zelo širok, delal sem več stvari različnih, je pa seveda tista, po kateri sem najbolj poznan, je pač gledališče, ker sem in televizija, ker sem pač, ne vem, na letni ravni sem imel po 200 nastopov in ljudje so pač vajeni, da sem skozi nekje prisoten, njihovi bližini. Če ne drugače v njihovi dnevni sobi, ko gledajo kako nedelevanko. Ko se seveda vse to zaradi epidemije ostavilo, sem pač šel in posel preusmeril v produkcijo, ker naenkrat je ratala ogromna potreba po promo predstavitvenih spotih za našo lepo deželo. Ogromno podjetij se znašlo pred težavo in so morali nagovoriti svojo ciljno publiko, najlažje seveda preko TV oglasov.
Tako da sem en velik del svojega početja sem preusmeril v produkcijo. Sestavil sem izjemno ekipo od češkega in slovenskega dela. V naši ekipi imamo ljudi, ki so, ne vem, od alpinistov, jamarjev, potapljačev, ljudje, ki obvladajo rafte, ki imajo izpite za balon, za letalo, helikopter. Tako da je naša produkcija lahko res zelo bogata in izvirna. Predvsem pa nudimo en drug pogled na stvari. Vsega se pa seveda lotevamo z neko humorno noto, ker se mi zdi, da je humor poleg čustev tista vrlina, ki najbolj približa neko sporočilnost podjetja ljudem. In ko sva se midva pogovarjala, si me fasciniral, ko si dejal, da zdaj v bistvu nekaj pripravljate in si iskal jelene po Evropi in zdaj greš na Finsko zato, da boš naredil, ne vem, kadar ali dva jelenov. Ja, lahko bih naredil to zadevo tudi z našimi damjaki, ampak seveda to ni to. Ne. Severni jelen v ljudeh sproži nekaj čist drugačne odzive. Zbuja neko toploto, predstavlja nek božični duh, nek pozitiven čas. In se mi zdi, da je to pač to, kar rabim za ta projekt. Zato bomo šli s fanti na Finsko. Trudili smo se najprej prej zadevo, ki je bliže. Žal ni šlo. Zdaj smo pa prišli celo tako daleč, da se fanti odločili, ker vedo, kakšna so potovanja z mano, da bomo o tem posneli kar dokumentarc in če vse posrečemo, tega je Jelena tudi kupil in ga prepeljali k nam v Slovenijo. To je pa v bistvu že kar cela organizacija vsega naprej, ne? Ja, v bistvu gre za kar en orng projekt. Bravo. In prav danes v vseh teh projektih, ki jih ima, začenjaš tudi 8-dnevno turo. Poznamo tvoj nastop Striptiz, potem se med korono malo preselil celo na web oziroma prek interneta. Zdaj pa spet v živo, ampak je nova tura. Ja, tokrat gre za turnejo Smehe pol zdravja, ki se bo odvila po slovenskih zdraviliščih. Imamo 8 zdravilišč, 8 dni, 8 dogodkov. Gremo pa z osnovnim namenom, kot že sam naslov turneje pove, Smehe pol zdravja. Drug motiv, ki nas žene, je pa ta, da želimo v teh časih, ki so res ljudem nenaklonjeni, dvigniti nek indeks optimizma. Radi bi, da ljudje znova zadihajo, pogledajo na stvari z malo več optimizma, ter vidijo neko luč na koncu tunela. No. Super. Drugače pa tudi, ko se pogovarjava, ne me je zanimalo, od kje te vse te ideje, ta bogatstvo zakladov in potem si mi dejal, da si kot otrok velik časa bil bolan in v tistem času si ti požeral, bral, v bistvu si ležal s knjigo, ja. Ali pa se si igral šah sam sabo, v bistvu dobesedno na tak način in potem se je zgodila neka prelomnica. V tvoj svet je vstopil film General, in zavedno se je vse spremenilo. To je bil tudi v bistvu tvoj prvi uvodnik, ki si ga napisal za mednarodni filmski festival, ki ga organiziraš. Kaj je bilo torej s tem filmom? Ja, to je tako. Jaz sem se v bistvu dobesedno rodil v naročje smrti. To pomeni, da sem bil toliko bolan, da so zdravniki mami rekli, da lahko sam mol. In to se je ponovilo še enih 15 krat, dokaj nisem šel v osnovno šolo. Ves čas sem seveda preležal, drugega mi ni ostalo kot branje knjig, igranje šaha samim seboj. Kar mi je ena krasna popotnica za življenje. Knjige seveda so mi dale predvsem neko širino, nek pogum, da razmišljam drugače. Šah me je naučil logistike, nepredvidljivosti oziroma celo če igraš hitro poteznega, se zelo hitro naučiš, kako reagirati v kriznih situacijah. Se ne ustrašiš, ampak zajame zrak in odreagiraš intuitivno. Kar mi še danes pomaga pri poslu. Po se pa en dan pojavil na ORF, takrat, ker mi smo živeli na meji. Ob 11. uri zjutraj je film General z Buster Keatonom v glavni vlogi, ki mi je pa, mislim, upam si trdi, da mi je dokončno spremenil življenje. Ne. Takrat sem dojel, da je to, kar me resnično zanima in sem si želel, da bi tudi jaz lahko ljudem delil nekaj tako lepega, kot je Buster v tem filmu.
Okay, in potem se je iz te ideje se je rodil filmski festival, ki ga organiziraš. Filmski festival se je rodil dosti kasneje. V bistvu, jaz sem najprej sem bil na Giršov, na gledališko ljudkovni šoli, potem sem preko Danish Film Instituta in Evropske filmske komisije sem končal program produkcije in na to je sledil še program scenaristike na sloviti praški FAMU. In seveda pol se je začela tudi moja festivalska pot. Zelo sem radoveden. Na filmu me zanima več stvari, ne sam scenarij, ne sam režija, ne sam igra, ampak film kot neka kompleksna zadeva, ki združuje vseh 7 vrst zvrsti umetnosti. In na teh festivalih sem spoznal toliko ljudi, da sem ugotovil, da nekak imam ta privilegij, da lahko Slovenijo pripeljem marsikaj, kar bi bilo koristno za slovenski filmski prostor in za slovenske filmske ustvarjalce. Zato sem se odločil. Najprej smo s pomočjo družine Čretnik, smo skupaj 10 let organizirali festival Evropske mediteranske filme v Piranu. Imel sem tudi festival Zrno soli, festival namenjen otrokom in njihovi ustvarjalnosti, ki je potekal vsak mesec julij v Piranu, tudi 10 let zapored. Naj povem, da je na ta festival čez mesec julij prišlo tudi čez 10.000 otrok. Imeli smo 4 sklope, lutke, gledališče, glasbo in film. V vsakem sklopu je bilo po 5 do 6 dogodkov in po 2 delavnici. Vsako leto smo posneli tudi kak kratek film z otroci. Tako da je bilo res zanimivo. No in ker nekako me ti ljudje na filmskih festivalih, moj nickname je festivalski Godo. To pomeni, da zmerom prijem drugi polovici festivala, ne. In prej že vsi govorijo o tem, da Matjaž prihaja in zdaj se bo nekaj zgodilo, ker Matjaž pride. Tako da, ko pridem, jaz sem že realiziran. Meni se ni več treba niti predstavljati. Pričakovanja teh ljudi so ogromna, jaz jih pa ne razočaram. In se vsi z veseljem odzovejo mojemu vabilu. V Kranjski Gori leto smo imeli peto edicijo festivala. Smo gostili že zelo sloveča imena filmske industrije, še bolj sloveča se nam seveda obetajo. Počasi gradimo zadevo, zdaj gremo v drugo petletje. Leto smo začeli s povezovanjem Italije in Avstrije kot nekih mejnih držav. Potem za tretjo petletko pa načrtujemo že Orang Prodor in neko močno ime v regiji. In kaj ti je pri organizaciji, to se pravi, letos imamo petič ta mednarodni filmski festival, kaj ti je tisti največji izziv? Ker na eni strani ti si v bistvu umetnik, si ustvarjalec, si kreativc, krati pa skrbiš tudi za vso organizacijo, celotni program. Ja, pri meni je tako, jaz bi zajelo do lune, ne? Tega ni. In za mene je največja vrlina, ki jo premorem, je tako, da ko se predihan po vseh teh začetnih idejah, ko mi neka ta vulkan kreative bruhat, se zmerom vprašam, kako lahko to izvedem, da čim manj zmotim mir v okolju, v katerem te dejavnosti izvajam. In Kranjska Gora kot odprt filmski studio se nudi sam po sebi za to. Je pa seveda to bila tradicionalno športna destinacija. In zdaj pripeljati neko kulturo na tem nekem mednarodnem nivoju, pri tem pa ne razburkati njihovega otečenega reda in miru. Se mi zdi, da je to ena tista zelo velika kvaliteta, ki jo nekako znamo balansirati. Torej, pripeljati odmevna imena, vrhunski program, obenem pa zadovoljiti tudi lokalno okolje. In o vsem tem, ko zdaj govorimo o filmu, nastopanju, se srečujeva, ti tudi veliko sam nastopaš, te fotografirajo, ampak ti pa ne maraš biti fotografiran. A to drži? Ja, verjetno, ne vem, enkrat so mi rekli, da mi je cel svet premalo, ker sem cigan po duši, oziroma verjetno pripadnik pač nekega izmed plemen, ne vem, mogoče sem bil v katerem od prejšnjih življenj, ne vem, Ink, Navaho, Indijanec ali pa ne vem kdo. In se mi zdi, da pač, ko te fotografirajo, ukradejo nek tvoj trenutek. To, da sem pa na fotografijah več ali manj zelo resen, je pa posledica tega, ker smo imeli v Rušah fotografinjo, ki te skozi bockala in je bila blazno nesrečna, če se otrok na fotografiji ni smel.
Mene pa šlo to blazno na živce. Sicer krasna ženska, vam zelo lepe spomine draž na njo, ampak takrat se mi tisto fotografiranje zdelo kot neka prisila. In od takrat imam verjetno čist nekje v ozadju, imam neko rezerviranost do fotografije. Aha, potem smo v bistvu, mi dva sva na začetku naredila eno fotografijo in ker si se nasmejal, pa v bistvu smo ujeli res ti sredek trenutek pri tebi, ne? Smejim se na okaz. Ampak zdaj ti nisem rekla, lepa si se nasmejal. Mogoče zato, ker se obreselila tudi na temo, ki ti je ljuba, to je tvoja družina. Uh-huh. Imaš tudi dva otroka. Kako je pa pri njima? Se že kaže mogoče povezanost ali pa da jih zanima igravstvo? Ali pa je vpliv tebe? Mislim, on pa pač živite s tem. Ne? To je nek del njivnega odraščanja in se mi zdi čisto normalno, da vlečete neke sporednice s tem. Čeprav jaz osebno bi bil dosti bolj vesel, če se odločila, ne vem. In pri Greenpeace-u sedela na čuničku pred enim tankarjem in reševala delfine in kite. Bi jim bilo, verjetno bi bil dosti bolj ponosen za pot, za katero sta se odločila, kot če sta igralca, režiserja, scenarista, kar pa ne pomeni, da ne bom blazno ponosen, tudi če sta ostala v tej branži, ker enostavno gre za en zelo lep poklic, ki zahteva eno veliko širino, zahteva srčnost, zahteva iskrenost od avtorja, predvsem pa razgledanost. Mm. In vse to, kar sem zdaj naštel, se mi zdi samo po sebi blazno lepo. In upam, da ima bo, pač kamorkoli se da odločila, jaz itak ima želim vse najboljše, ima bom pri tem podprl. Če pa pristanete v teh vodah, pa tudi nič narobe. Ampak sta tudi šla že po tvojih stopinjah z branjem knjig, če sem prej pravilno razumela, hči že bere pri 14 težke angliške knjige, ko greste v Prago in tako, ne? Se rekom, ja. Srečo, da lahko te knjige... Ne, si oba dva masna nasploh imate vse zvrsti umetnosti zelo rada. Brin je filmski navdušenec, ne? Pregleda ogromno filmov. Najljubši žanr mu je grozljivka, pri 10 letih. Vse ostalo za njega otročje trenutno. Tudi nastopala sta kar nekaj mojih filmih, reklamah. Masta talent, absolutno. Ga tudi zelo dobro obvladujeta. Stvari so ma precej jasne. Je pa tako, pri otrocih, jaz ne vem, no, nekateri jih vztrajno odrivajo v neko smer, na neko pot. Jaz tega ne želim prevošiti. Jaz pač imam odprte roke in samo ob straneh ima malo polovim, da ne bi kdaj šla čez kak prepad. Drugač pa mi bolj kot to, kar v življenju bosta, mi bo pomenilo, da sta sama sebi zvesta. Zelo lepo, spodbudno. In pa poglejva še vožnja z avtomobilom. Ne? Do 35. leta si, v bistvu sploh nisi imel izpita za avtomobil, si ga šele poznaj naredil, danes pa praviš, da si življenje z njim, brez tega, da ne bi znal voziti, skoraj ne predstavljaš, glede na to, da narediš, ne vem, od 100 tisoč do 200 tisoč kilometrov letno. Kaj se je tle zgodilo? Ja, predvsem preselili smo se na Krko. Javni prevoz je obupen. Predvsem pa javni prevoz ne poteka v urah, ko se odvija moja dejavnost. Prilagojen je delovskemu razredu in pa nekim, ki so zaposleni v nekih velikih firmah, ki morajo biti tam ob 6 in ob 2 domov, pa predvsem šolarjem, ne pa svobodnim poklicom in umetnikom svobodnim poklicom. Tako da sem bil prisiljen narediti izpit za avto. Od začetka me je vozila žena, ampak seveda to, poleg njene službe, je bil to prevelik pritisk za njo, prevelik napor. Zato sem se odločil, da pač naredim izpit. In danes je pač, lahko si povem tisto domicla, kamion je moj dom in postelja, ker sem skos na cesti. Hvala Bogu zdaj za vse te moderne tehnologije, ki omogočajo tudi prostoročno telefoniranje, da lahko po poti še kaj opraviš, še kaj dogovoriš.
Drugič pa sem logistik, ne, kar mi je ostalo od čaha. Jaz, ko grem ikrat v eno smer, upravim vse. Dva sestanka, odnesem plakate, grem iskati neko robo, odigram predstavo, tako da na dlini dom in nazaj opravim še 4-5 stvari. Zelo praktično, zelo korisno, v bistvu tudi za razmišljati, kakšne poteze ti je šah vse pustil. Ja. Ne? V resnici imamo danes prav, in sem tudi hvaležna, da imamo srečo, da te imamo lahko intervjuje, ker daješ intervjuje zelo redko. Ne? V resnici jih ne daješ, ti praviš, če je nekaj zanimivo, bodo itak novinari takrat, ko bom dal vam poročal, sami, ne? V bistvu, da ne potrebuješ govoriti, ampak vse, ker smo mi do danes vdaji Zajtrk par Andreji, kako pomemben se ti zdi PR pri tvojem delu? PR je pri vseh stvarih je pomemben, ne? Ampak treba ga je znati odmeriti. Jaz sem blazno proti tem, kar počnejo moji prijatelji, nekateri, da sami pošiljajo informacije o sebi, kje se nahajajo, kaj delajo, kdaj so šli na dopust, s kom so na kosilo. To se mi zdi blazno brez veze in tudi nepomembno za moje delo. Jaz, če hočem ostati nekak v očeh mojih naročnikov in svoje publike verodostojen, je čist dovolj, da govorim in poročam samo o svojem delu. Privatnosti, ne da nisem pripravljen deliti, nimam nič za skrivati, ampak se mi zdi, da pač nekaj mora ostati tudi za nas same. Družina kot neko sidro, kot neka korenina, kot nek svoj moj odmev, se mi zdi, da mora biti zaščitena pred javnostjo. Da jih ne spustim toliko blizu, da se mi zdi, da poznajo tudi mojo družino. Dovolj je, da poznajo mene. Ker s tem mislim, da za kvaliteto svoje dejavnosti ne bi čisto nič doprinesel. Ravno tako, recimo, me enkrat en zelo pameten kolega, ki mu ne gre sicer reč najbolje, ravno zaradi tega, ker vseh stvarih pretirava in ga imajo ljudje prehitro dost, pojavlja se v vseh revijah, koliko se le da, na internetu, na Facebooku, ne vem, ki vse, dobesedno eksplozija njega samega, producira pa blazno malo stvari. In ravno zaradi tega posledično postane zelo hiter dolgočasen, ponavljajoč in nezanimiv za naročnike. Zaradi tega se mu tudi delo nekako se ga izogiba. Ne? Ker vsi vedo, mislijo, da vedo o njem že vse in jih več enostavno ne zanima. Jaz pač plasiram informacije takrat, ko imam kaj zapovedati. To, kaj sem zatrkoval, kje sem smučal, to pa mislim, da ni toliko nujno, da bi ljudje zanimalo. Matjaž, ampak zdaj, ko govoriva o tebi, kaj pa šport, recimo, ti si zdaj res povezan s kulturo, z umetnostjo, s filmom, s knjigam, ne, na drugi strani tudi veliko se sam organiziraš, moraš pa imeti to kondicijo, da jo zdržiš na odru, ne? Ja, odrska kondicija je nekaj čist drugega, kot je športna kondicija. Isto je s spominom, ne, imamo več vrst spomina, eden izmed njih je tudi recimo mišični, ne, ki pri športu prije zelo prav, tudi pri teatru, sploh če gre za kako gibalno predstavo. Drugič pa, jaz sem blazno zadovoljen, ko najdem čas za neke sprehode, da se lahko res prostim, da izklopim možgane, da se samo sprehajam in uživam v naravi. To mi je tisto, kar mi je v bistvu najbolj napolni baterije. In pa seveda čas, ki ga preživim z družino, ne, ko gremo na kakšna potovanja, ko se odpravimo na kak naš skupni dogodek, na kako družinsko srečanje, da bi pa zdaj bil blazen navdušenec nad športom, nisem. Niti pred TV-jem, še manj pa si želim biti v nekih notranjih prostorih, ne vem, v fitnesu, kjer je 300 prepotenih, ki se gledajo v ogledalo in tekmujejo, kdo bo zgledal bolj napihen, se mi zdi čist brez veze. Jaz vem, zase in za moj posel je najbolj pomembno, da je v kondiciji glava. Zato pa redno skrbim s knjigami, z nekimi mojimi, meni lastnimi odklopi in pa seveda zatem, da sem skozi pogonil, da tudi, ko grem se družim z ljudmi,
ki mi imajo kaj za povedati, kaj za dati in kaj deliti z mano. V koliko knjig recimo na leto prebereš, glede na to, da si res prepleten s knjigami, da že prej, ko si razlagal, v kakšni številki govori tako približno? Težko je reči. Prije teden, ko jih preberem po 5-6, pol so seveda kakšna snemanja, ko ne moreš, ko lahko samo med pauzami bereš ali pa na stranišču. In to je tudi verjetno razlog, zakaj jaz berem več knjig naenkrat zmerom. Eno imam ne vem, na knjižni polici, eno imam v dnevni sobi izraven kavča, eno imam na stranišču. Skratka, ko ujamem tistih par trenutkov, ko lahko začnem listam. Mm-hmm. Ampak še zmeri pride v bistvu na konc leta na kar verjetno pogumno številko preko 100, 200, 300. Ja. Minimalno, ne? Ja. In mogoče sem še, mogoče, da zaključiva vdajo, kakšne so tvoje želje za naprej? Kaj si želiš, mava, zdaj le en velik projekt Zelenčki, pa vse, kar bo iz tega le nastalo, ampak v tvoji glavi se veliko dogaja. Kaj so tvoje želje in kaj si načrtuješ? Je v bistvu ta projekt Zelenčki je zdaj nekako logistično je že zaprt in dogovorjen. Štartam naslednjo nedeljo. So pa zdaj že se začeli sestanki in dogovarjanja za naslednji festival, za naslednjo edicijo. Že izbiramo goste, brskamo po programu, ki bi ga želeli pripeljati v Kranjsko goro. In pa seveda nagovarjamo sponzorje, pokrovitelje, partnerje. Ena izmed naših velikih žel pri tem festivalu je to, da najdemo in negujemo odnos s tistimi pokrovitelji, ki so že pristopili k temu projektu, ampak pristopili iz razloga, ker jim ta veja umetnosti res nekaj pomeni in ki so nam pripravljeni pomagati, da te bogate vsebine in krasne goste, ter seveda vse te okrogle mize, masterklase in podobne stvari, delimo z publiko. Želimo si čim več pokroviteljev, ki bi razumeli naše poslanstvo, ki bi gojili iste vrednote, in s katerimi bi se našli na neki srednji ali pa dolgoročni skupni poti, da res obogatimo slovenski filmski prostor. In ko govoriva o tem festivalu, mogoče lahko zaključiva ravno s to mislijo, to je bila tvoja želja, ko si videl, kaj vse filmi lahko prinesejo, kakšno bogatstvo imajo, da ga deliš nesebično med ljudi, ravno zato, da bi oni to lahko doživeli. In v bistvu ta projekt dela s tem namenom, da pomagaš, da spodbujaš ljudi, ne pa v spredju, pa ni v resnici finančna struktura. Ne, ne v bistvu kontra. Itak delam svoj minus. Tle se gre za to, da spostavimo platformo za slovenske filmske ustvarjalce, torej da pripeljamo producente iz tujine, ki bi našli interes snemati v našem okolju, oziroma za potrebe njihovih snemati, angažirati naše filmske delavce, od režiserjev, scenaristov, igralcev, patinerjev, skratka vse, kar se okrog filma vrti. In pa seveda to, da ljudje uživajo v nekih res bogatih vsebinah, ki niso sam tako muhe enodnevnice, mimo bežne stvari, ampak ti dajo misliti tudi, ko so že za tabo. Ne. Prije nekaj od zadaj te udari v tilnik, upismo, ta film je bil pa super, ampak pravzaprav, kje je tale kavelček, na katerega se lahko obesim, ki mi lahko da v mojem življenju nekaj več, ki mi lahko naredi mogoče celo boljšega človeka. Skratka, skozi filmske zgodbe nagovarjamo ljudi, da razmislijo o svojem obstoju, o svoji vlogi v svetu in o tem, na kak način lahko doprinesejo k boljšemu jutri. Matjaž, hvala lepa. Mi da bi v filmu verjetno lahko še govorila, to je pa področje, ki ga ti živiš. Hvala lepa, ker si si vzel čas, ker si bil naš gost, delil z nami, z našimi gledalci in gledalkami tvoje izkušnje in vseh tvojih poteh oziroma izzivih, ki si si zadal, želim čim več uspehov, kreativnosti, veselja, smeha, predrznosti. Hvala enako. Tudi vam vse lepo v življenju, tudi vašim gledalcem. Jaz bom najbolj srečen takrat, ko bodo vsi prebivalci tega planeta realizirani v poslovnem in privatnem življenju, ker takrat ne bo več časa za favšijo oziroma zavist. Hvala lepa, Matjažu, in hvala lepa vam, cenjene gledalke, cenjeni gledalci, za vašo pozornost. Do prihodnjega zajtrka par Andreji, pa vam želim
Srečno!